Nocoj po studiu pozdravljam pevca, radijskega voditelja, televizijskega voditelja in pa velikega, velikega ljubitelja seksa, Iztoka Gartnerja. Živjo, Iztok. Zdravo, zdravo in lepa napoved je bila. A sem prav povedala? Ja, povedala si, nisi vedela vsega še, ampak ja. V bistvu si pa povedala. No, in ti si pripeljal s sabo tudi eno lepo gospodično, kaj ti vedno si obkrožen z nekimi ženskami, kako ti to uspe? V bistvu se jih ne morem znebiti. Glej, to je problem. Jaz bi rad bil malo sam, razumeš, imam mir teden, dva, tri in le, to enostavno ne gre. In tudi danes je z mano Tjaša in sem rekel, lej, če sem posod z njim, bomo še pa danes prišel za eno. Aha, in zakaj ravno Tjaša, kaj je v bistvu ona? Oziroma, je to ona tvoja neka boginja? Tjaša je zdaj moja nova asistentka v moji vdaji. Sem rekel, lej, za mora si narediti pa letos eno, ki je res lepa, ki je res slušna, pa ki ima še nekaj v glavi not, ne? In sem rekel, lej, to bi pa lahko bila Tjaša in je zdaj to Tjaša. Aha, in Tjaša, kako se ti kaj znajdeš z Iztokom v Gartnerjevem bordelu? Sicer začela sva šele, tako da sem sprejela izziv. Prvo, nisem še bila nikoli TV šovek pa to, ne? Tako da sem rekla, zakaj pa ne? Zakaj pa ne, res je. Ampak Iztok, ne, se ti predstavljaš, da bi bil zdaj od zdaj naprej do konca življenja samo za eno žensko? Leja, bilo je fajn, prijem nazaj, hvala lepa. Okay. A ja, ne, mislim, veš kak ti jim povedal, lej, ne boš mislila, imam jaz za sabo tudi 10-letno in 8-letno zvezo, teda tudi to znam, ne, ampak ta ideja, pa ja, zakaj pa ne, ne, če je bila prava, ne, pa če bi bila ono, veš, da te vrže po tleh, da je res fajn, Pa ja. Si javno rekel to, da te vrže po tleh, ne? Ja. Imaš tudi eno pesem, ne udari me. Ja. A imaš rad tako tako spenkanje, pa tako malo več seksom? Tam jaz sicer spenkam, bom rekel, pa le, vse paše, ne? Se pravi, da ni dolg čas, ne? Je treba si zadevo popestriti in zakaj ne bi probal vse, kar je v mejah normale, da koga ne poškoduješ, ali pa da komu kaj slabega nariš, vse je dovoljeno. Kaj pa tako zate tak najbolj, kaj pa vem, idealen spolni odnos? Vsi pravijo, da mora trajati ful dolg, ne? Ampak jaz pa pravim, da ni res, ne? Lahko ti v minuti narediš vse, ne? A veš, lej, če v minuti. V minuti. Lej, Tjaš, v minuti. Ne vem, če ženska lahko v minuti. Če ženski pride v minuti, zakaj bi mogel seksati bolj še naslednjih 5 minut, ne? Lej, pa zaključi z tem in to, ne? Znam nobeno, kaj bi v minuti. Lej, ne hočem reči, da ni poanta seksa v dolžini, ampak v kvaliteti, ne? Se pravi, jaz pravim tak, ne? Idealen spolni odnos, da pride obema istočasno, ne? To je pač neka taka res lepa stvar, če rata. Ali pa, da je pride od lizanja, pa še penkrat od seksa, to je še poboljšne. Aha, ja. In ti se tako potrudiš. To mi je hudove, ja. No, lepo. Sam pol ne pride dvakrat, ne pa samo enkrat, kar je malo nepošteno, ampak le, gre skozi. Kaj pa tale pesem, ne, to je bilo že pred leti, ampak še vedno je taka zelo zanimivna ginekologa, ne? To je. Si se kar oživel v to vlogo, a pa bi si predstavljal, da bi bil res ginekolog v poklicu? No, veš kaj, takrat sem rečemo kao bil, naredil sem na črno delo, ne, a veš, lej, pa ne, zakaj pa ne? Čak, dejansko si pregledoval. Bil sem že pregledoval sem, sam bom rekel na drug način, ne, ker ta ginekolog iz tega videospota in projekta ni ginekolog standarden, ampak je ginekolog, ki pol poskrbi še za orgazem na koncu. Aha, torej kar ten tantrični maser. Tantrični maser, bom rekel, in malo pujs tudi, ne, ampak še vedno fajne stvari je počel, ne. Aha. Pa hudič je bil v resnici, pol se je skazal, da je bil hudič. Mi se zdaj selimo na ulico, kaj ti ljudi smo spraševali, kakšno je njihovo mnenje o povečanju prsi, pa me zanima, kakšno je tvoje mnenje. Ma lej, če je ženska nesrečna z malimi, ne si jih poveča, ne? Zakaj ne, ne? Je pa res, moj nasvet pa je, da ne pretirava. Se pravi, če ima telo za košarico B, ne se naredi potem dvojnega D-ja, ker bo smešno zgledal, ne? To pa bi, bom rekel, svetoval puncem, da ne, vse imajo malo pameti, drugače pa le podpiram, zakaj pa ne, ne? Če se boljš počuti. Kaj pa ti, Tjaša? Jaz sem tudi zna, v bistvu, kolikor kira hoče, ne? Zdaj, če se ženska ne počuti dobro, naj to naredi, sicer jaz jih nisem nikoli, ampak če bom imela, daj želja, si pa bom. Ja, veš, da imam naravno. Ja, vem. Ponovat je to vedno prvo vprašanje, da so prave ali niso. So, dobro. No, pa poglejmo, kaj si v tej temi mislijo še ljudi na ulici. Ja. Iztok Gartner je še vedno v moji družbi, velik ljubitelj seksa. Iztok, ker se zdaj malo tako neodobno počutiš. Ma ja, tako je, ne, hlače dole, pa da ti modre, sta samo stoješ, vrš dole, ej, neki, da bi... Ste se lahko uležeš, no. Je biti, ej, tako se počutim, kot da imam ko uriti, lej, čak, ne moram tako, lahko tako lesen. Kako bi tale kao čisto? Čak, samo imam te tele bubice zjevo, veš, tako samo malo. Tole, dobro, ej, no, super, ja.
Ja, povej, kaj je, ja, evo to viš to. Kako bi ti tale kauč izkoristil za kakšne spolne aktivnosti? Ja, tu se vidim, da je prostora za več punc zgor, ne? Da ja? Za eno bi bilo manj škoda, recimo dve bi bile lahko tu, dve tukaj, ali štiri bi bistvo lahko spravo gor. Koliko si imel največ ja. Žensk naenkrat? Naenkrat? Ja. Ne, mislim tako, da se je dogajalo ja, dve, ne? Da se je dogajalo med vsemi tremi dve, se pravi, da trojček. Ne? Aha. Spet bi rekel, da trojček pri meni pomeni tri ženske pa jaz, ampak rečemo, da je bilo tako, sem rekel. A pa bi kdaj tudi, da je moški pa ti pa še ena to ženska? To še nisem, ne? Ja? Imam pa občutek, pazi, zdaj imam pa občutek, da če bi me znala ena ženska pripraviti v to, ne, da bi zdaj z njim kaj imel, ampak da bi on bil zram, ne? Aha, bi bil pripravljen. Vem, da se ga imam na roke medže, mi pa delamo, recimo, ne? To ja, ne? Ampak ni še nobena nekak bila zgleda prava, da bi me to uspela prepričati. A, tako. Ja. A si upaš povedati, koliko si mu na splošno žensko v svojem življenju v postelji? Pa, ne, da ne upam, ampak ne vem, ne? Ne veš, ne, le, nimaš nobene beležke. Vedel sem, da me još to prašala, sem imel občutek ja. In sem rekel, da moram malo sešteti, pa le, nimam pojma, ne? Od nič do tisoč nekje mora. In kaj si se tako naučil po vseh teh izkušnjah? Veš kaj največji hec, ne? Da se največ naučiš, če si z eno dlje časa. A res? Se pravi, da si z večimi na hit, si nikoli ne vzameš časa, da bi se kaj učil. Ne? Če si pa z eno dlje časa, se pa naučiš vse, kar treba. Sam kaj je pa problem? Vsaka ženska je nova zgodba in spet neč ne znaš. Ne? Ja. To je kriza. Ne? Kaj pa, če bi si lahko zbral katerokoli žensko teh tujih, naprimer igralk, pevk, da bi lahko z njo imel spolni odnos? Kjero bi zbral? V bistvu mi je bila še z mladih let, ki mi je nedožnost vzela, ne? Ja. Kim Basinger v filmu Dve tedno in pol. Ona je bila pač en moj tak ideal, bomba. Seksualni ideal, sem zdaj stara že 60 let, ampak lej bi naredil izjemo in bi rekel, lej Kim, prid sem, pet na vse štiri, gremo. Ne? Kako je pa tako najstarejša ženska, s kjero si bil? 70. Ne, ena je hotla plača, 70 let stara, sem rekel ne. Ne. Pa ne vem, po moje tam na 40 zihe. Ja. Na 40 zihe. 70 pa ne bi nikoli. Ne, ne. Razen če plača. A res, skok? 70 let tam, enih, tam jurčka, dva, tri. Bi se dalo. Bi se dalo, ja. Zdaj ne vem, kaj bi se dalo, ampak dalo bi se dogovoriti za kaj. Aha, okay. Definitivno. Isto, kje ste morali malo ukregati, ne? Ne, krosečne, krosečne. V glavnem, ja. Ti veliko uporabljaš izraz za žensko vagino pička, ne? Pička, ja. Zakaj kaj? Pička, zakaj ne muca ali pa vagina ali pa vrnica? Bomo kar razčistili. No, dej, povej. Lej, vagina, to je medicinsko, to sploh ne pride upoštevati. Okay. Muca je samo mogoče, zdaj, da bi rekel ti, da tebe zagledam pa rečem, da imaš muco, paše. Če pa gledam mija seksat, imaš pa pičko, nimaš več muce, ne? Muco? Ne. Meni pa tako, a veš, vulgarno pička. Ne, le, če seksama, če si mokra, če poka, imaš pičko, nimaš več muce. Okay, muco imaš, ko je primer, ko je na izi, ko se nešto dogaja, muca, mucika, muca, aha, stara, aha. 12 let ali kva. Pa si pa imaš pa pičko. Taka je tvoja definicija. Torej. Ja. Kakšna je pa zate tako idealna vagina, če jo opiševa? Čakaj, misliš pička ali vagina? Jaz bom uporabljala moje besede, ti pa lahko po svoje. Strokovna kombinacija. Idealna. Nimam rada ven štrli. Ne? Uh-huh. Nimam rada ven štrli. Rekam, da je lepa, no? Da je not pospravljeno vse, da je mokra, ful ko treba. Ne? Pa da bom rekel, veš, tudi različnim ženskam pašejo različne vagine, mucike, češplike, yeah. Karkoli. Ampak ven, ni fajn, da ven štrli. No? Aha, da ni kako preveč... Tisto, kaj bi rekel, tista kolerava, kolerava, kako se reče. Klitoris? Ja. Tudi nijem rade ful velik. Tako da je lepo na izi vse. No, ampak veliko različnih vagin je, ne? In mi smo obiskali eno razstavo. A ulitkov vagin. To sem pa slišal. Ja, to so se vsedle na malc punce, tako, kaj pa se pozbrali. Tako, tako. No, da vidimo zdaj kakšne vagine je dobil iz tega ven. To je pa dobro, dobro, ja. Istok, pri tebi me res ni skrbilo, da bi kaj premal povedal, ne si zelo odkrit. Pa se mora, tudi glede tebe, te moram pohvaliti. Ne? Vidimo, mama, edina v Sloveniji mama vdaja v seksu. To je pa res. Tako da vidimo, da smo, čestitam. In tebi. Itak smo carja oba, edina v Sloveniji smo carja, to veš. Ja. Ja, ampak no, zdaj si pa pač moj gost, ne? Ok, tako da te moram pa jaz sprašvati. Dobro. In bi te prosila, če lahko izrebaš dve vprašanji žgečkljivi in na nje odgovoriš. Žob, ja, zven. Aha. To sem gledal že tvojo vdajo, pa ne vem, kako se to odpre. Ne? To razbije. Ja, ne, se potegne. Ja, evo, čisto enostavno. Zdaj to bo zihar nekak šit, ne? Ja. Imate radi pisink, a ne, čaki, ne, samo ni. Ni ne piše to. A imaš rad? Nisi me vprašala tega. Ja. Ali ste se že kdaj poljubljali z istim spolom? Ja. Mislim, kot v šali smo se, ne, da bi pa prav se zalizval s tipom, razen če je bil Antonio Banderas, ne.
Zanimi pa se. Ne, njemu bi ga pa kar pofafal. A res, to ti je lep. Živo pred tabo, ne. Ampak sam, če bi bila ti zraven, pa da nas spodbujaš, ne. Aha, okej. Okay. O Antonijo, o Istok, to. Ja, ampak očitno si se že poljubil z moškim. Ampak ne z jezikom. A ja, brez jezika. Z joke, z joke, ne. Na ustnice. Ja, da, mislim, ne, stari, moj, to je to, drugo ne. To greva naprej. Naprej? To isto zdaj, sistem. Kar naprej. Ja, tako. Aha. Ste že kdaj preizkusili tantrični seks? Ja. Pa ne, v bistvu ne, veš, to mi je dolg cajt. Dolg čas. Pa ne zdaj, da se mi modi, rad imam pred igro, ne vem, rad ližem eno uro, dve ure, tri ure, lej, šla, tam ni, da ni. Ampak pri tantri pa ne smeš neko obdobje, mislim, ne smeš, tak ne bi bilo neko obdobje nič, da se sam gledata, da ste drugi spravo drugega, come on. Nisi tako potrpežljiv. Pa ne, nisem potrpežljiv, dolg cajt je to, tisti, kva, ena ura ni, vej, akcija, peta, kva se sam gledama, ne. Ej, umenil si pa še en tak zanimiv fetiš, ne? Ja. Zlati tuš, a si ga že kdaj preizkusil? Ni bilo tega not. Je pa moje pod vprašanje, to je tudi pravilo igre. Pa se pa dejma narediti, da je not. No, dejma, ja. Aha, okay. Svrteti vprašanje, ja, ekskluzivno, dobro. Ja. Ali, čakaj, aha, ali ste že preizkusili... Zlati tuš. Evo, najbolj bizarna želja spolnega no, vidiš, pa, da je evo. Ja, ne, pissing, ta znameniti, ja, to je cool, ja. Ja? To je cool. Sam to delaš ali partnerka na tebi? Kako še, sam na sebe? Ne, mogoče to... Come on, ja. Ne, ženska na mene, ja. To je fajn, to je na trenutke, ampak ne se je tako pricenten polulala, to ne, ampak tako, veš, da zna, veš, jaz bi pa nekaj naredila, bi ti, kaj pa bi, ja, veš, jaz bi pa nekaj probala. In to ti vzburajoče. Tako, veš, da zna ona to sfurat, pa zna bi to volja. A res? Vsak po svoje. Vsak po svoje. Ti še nisi probala to? Ne, nisem že probala. Lea, a ja ne. Kaj, povej. Brde, ja. Dobro, torej, imamo pa zdaj še pripravljeno eno tako pantomimo. Upam, da si dober, tudi si dober igralec, verjetno. Žrebaš dva listka in pokažeš, ja, to, kar je napisano na listku. Jaz pa poskušam ugotoviti in če mi rata, dobiš kot dome, Zakaj moram dva, zakaj moram dva vzeti? Zato, kaj imaš, dva moraš pokazati v pol minute. A ja, dva moraš pokazati v pol minute? Težko. Ali že kažeš? Aha, okay. Kažem tega prvega. Masturbacija, orgazem. Ne pride ti, niti prišlo. Aha, aha. Se pravi? Orgazem brez izliva. Bravo, yes. Svaka čas. Bravo, okay. Aha. Ja? Hiter orgazem. Prezgodni orgazem, prezgodni izliv. Jo, bravo, še so dobra. Ti pa dobiš še tole darilo naših sponzorjev, kondome Billy Boy. Kondome Billy Boy, aha, kaj pa delajo? Natakneš si ga gor, pa varen seks, ne? Lej, brako ne rečem, super, hvala lepa. Jo, Istok, jaz se ti najlepše zahvaljujem, ker si se odzval po vabilu in prišel v mojo oddajo. Jaz ti želim še veliko uspeha s tvojo oddajo, ne? Lej, upam in te prijem za besedo, da prideš ti v Gardnerjev brodel na Reno TV, če boš za, ne, da boš ti moja gost, jaz pa tvoj gost in to na isto noč, ne, da bo sem pa zmagala. Okay. Če si za. No, bom sporočila. Sam tam ni vagin, tam so ptički. O, ne sem lepo govorila. Okay. Okay. Hvala še enkrat. Hvala tebi. Hvala tudi vam, ker ste bili v naši družbi in pa hvala frizerskemu salonu Potrebna si frizerja, ker so tako lepo poskrbeli za mojo pričesko. Se vidimo naslednji teden ob 23. Čau!